Naša kmetija se ukvarja z predelovanjem zelenjave in sadja na naravi prijazen način. Če uživaš v tem, kar delaš, čas hitro teče in se pač tega sploh ne zavedaš in te do nekam pripelje. Ta hrana, ki je tukaj predelana, je lahko vi zjutraj že kupite v trgovini in pomeni, da ima noter sigurno več vitaminov oziroma je boljšega okusa. Ključ do uspeha je trdo delo in poštenje.